Intervencijski zakon, ki bi kljub plačilni nesposobnosti Teša omogočil nadaljnje obratovanje v skrčenem obsegu, bi vlada lahko pripravila od 2 do 3 tednih. S tem nameravajo rešiti približno 2500 delovnih mest in ohraniti edini vir daljinskega ogrevanja za več kot 35.000 prebivalcev na savinjsko-šaleškem območju. Brez pomoči države bo termoelektrarna Šoštanj prihodnje leto šla v stečaj. Približno milijarda evrov je neuradna ocena, koliko bi lahko državo stalo reševanje termoelektrarne Šoštanj in premogovnika Velenje. Država bo s tem nase vzela veliko finančno breme, a drugih možnosti praktično nima. Kajti HSE s prihodnjim letom ne sme več odkupovati cen električne energije po cenah, ki so višje od tržnih, ker bi šlo za državno pomoč. Torej dejansko gre za prenos termodivizije iz enega državnega žaklja v drug državni žakelj. In kdo bo kriv stroške tega reševanja? Davkoplačevalci ne, je pred dnevi zagotovil minister Kumer, strošek bodo krila energetska podjetja s svojimi dobički. Z interventnim zakonom bi tako pridobili čas do sprejema 2 ključnih zakonov o prestrukturiranju regije in o postopnem zapiranju velenjskega rudnika. Najslabše, kar je negotovost, katera je velika v naši dolini in seveda posledice vemo, kakšne so. Visoke izgube Teša niso presenečenje. To je bilo logično že 2010-2011, ko je postalo jasno, da so vse projekcije, tako glede cen premoga, kurilne vrednosti, pa glede podatkov iz pogodbe z dobaviteljem opreme Alstom, ki je šla praktično močno na roke temu dobavitelju, ki je obvladoval to investicijo. Jasno je bilo, da se bo to podalo kot neka hišica iz kart. Upa, da smo se iz tega projekta nekaj naučili in podobne napake ne bomo ponovili pri drugem bloku jedrske elektrarne. Na to